Ko smo soočeni s problemom odpadkov, se znajdemo pred vprašanjem, kako se teh odpadkov rešiti. Kam z odpadki? Sežigalnice so naprave za termično predelavo odpadkov v dim, v določenih okoliščinah pa tudi v energijo ali toploto. V zgodbi, ki jo bomo obravnavali, ni enostavnih ali pravilnih odgovorov. Nedvomno pa lahko podamo ugotovitev, da se sežigalnice tehnologija, ki je globoko vpeta problem reševanja civilizacijske nerodnosti, imenovane odpadki. Poznamo več vrst odpadkov, a načeloma je pot do njih za vse podobna. Če želimo izdelati nek izdelek, najprej zanj potrebujemo surovine. Te pridobimo z izkopom ali kakšno drugo obliko ekstrakcije. Surovine na to produkciji obdelamo v želeni izdelek. Ko je izdelek nared, ga posredujemo do uporabnika v uporabo. Po definiciji odpadek vsaka snov ali predmet, ki ga imetnik ne more ali ne želi uporabiti sam, ga ne potrebuje, ga moti ali mu škodi in ga zato zavrže. Odpadek je torej snov, ki uporabnik, državljan, potrošnik ali podjetje ne potrebuje več, je moteča ali škodljiva. Ker z njo nima več kaj početi, jo zavrže. Kot potrošniki vsak dan proizvedemo več vrst nepotrebnih predmetov, ki na to končajo košu za odpadke. V njem najdemo ostanke hrane, papir, plastično embalažo, ovojne materiale, pločevinke, plastenke, steklenice. Za veliko večino, če ne kar za vse teh materialov, vemo, da se jih da predelati, reciklirati in vnovič uporabiti. Biološke odpadke kompostiramo, papir, plastične ali umetne mase, kovine in steklo recikliramo, snovno predelamo in vnovič uporabimo. Skratka, čemu so odpadki, ki so dejansko papir, steklo, plastika, kovine, hrana, sploh problem? V košu za odpadke so vse surovine običajno pomešane, vnečedene, kar ni nič kaj prijetno za oko in nos, še manj pa za nadaljno obdelavo. Če razmislimo, se nam samo po sebi postavlja vprašanje, kako jih ločiti in očistiti. Odgovor je na dlani. Ločimo jih še pred košem za odpadke. Tako da papir in papirno embalažo zložimo na eno stran, plastične ali umetne mase na drugo, kovine na tretjo, steklo na četrto in ostanke hrane na peto. Velika večina današnjih odpadkov konča na odlagališčih. Če imamo nekaj več sreče, jih prej toplotno in energijsko obdelamo in ostanek na to odvržemo na smetišča. Če pa imamo res srečo, pa nekaj odpadkov celo predelamo za ponovno uporabo. Problem, s katerim se v tem trenutku soočamo, je v tem, da se nenehoma povečuje število izdelkov, ki jih uporabimo le enkrat in na to odvržemo. Za reševanje tega okoljskega problema je ključnega pomena predvsem preprečevanje nastajanja odpadkov. Šele na to pridejo na vrsto različni načini gospodarjenja z njimi. To priznava tudi Evropska unija, ki je v svoje strategiji ravnanja z odpadki preventivo postavila na vrh hierarhije ravnanja z njimi. Na količine nastalih odpadkov vplivata učinkovita raba virov v produkcijskih procesih in količina proizvedenega in potrošenega blaga. V splošnem lahko rečemo, da v državah EU obstaja tesna povezava med rastjo BDP in količino nastalih odpadkov. Strateške usmeritve Republike Slovenije za ravnanje z odpadki se usmerjajo na zmanjševanje količin odloženih odpadkov. Ne vključuje pa ciljev in ukrepov prekinitve povezave med rastjo BDP-ja in naraščanjem količin odpadkov. Ups. Običajna hierarhija skrbi za odpadke je skrb za preprečevanje nastajanja odpadkov na izvoru, pri proizvodnji,
kako nek izdelek oblikujemo. Ko pa smo enkrat soočeni z odpadki, pa so nam na voljo še naslednje možnosti. Ponovna uporaba, reciklaža, obdelava in pri obdelavi pridemo tudi do sežiga odpadkov. Sežig je ponavadi zbira, ki pride na vrsto po tem, ko problema odpadkov ne rešimo vseh predhodnih procesih. Sežigalnica odpadkov je naprava namenjena za toplotno obdelavo odpadkov z izkoriščenjem pridobljene zgorevalne toplote ali brez nje. Sežigalnica je celotna postavitev objektov in naprav za sprejemanje, skladiščenje in predhodno obdelavo odpadkov do naprav in sistemov za nadzor sežiganja in trajno spremljanje in registriranje pogojev sežiganja. Sežig s pridobivanjem energije je v tujini znan pod imenom Waste to Energy, odpadke v energijo, in je na rovaš odločitve EU, da takšna obdelava odpadkov spada med trajnostne rešitve, tudi vse bolj koriščena tehnologija. Pri problematiki sežigalnic obstaja argumenti za in argumenti proti. Argumenti za sežig so naslednji. Sodobnimi tehnologijami sežiga in zakonskimi regulacijami izpusta plinov so se količine nevarnih strupov, kot so dioksini in furani, drastično znižale. Sežigalnice lahko generirajo energijo in ogrevanje in lahko na ta način pomagajo pri energetski učinkovitosti države. Ostanek sežiga, prah, se je izkazal kot nenavaren material za razne gradbene agregate in ga je tako možno reciklirati. V zelo naseljenih območjih je težko najti prostor za odlaganje smeti. Sežig drastično pripomore pri zmanjšanju metana iz odlagališč. Argumenti proti sežigu so naslednji. Pri sežigu še vedno nastaja zelo strupeni lahki prah, ki ga je potrebno primerno skladiščiti, kar pomeni, da zato potrebujemo primerno odlagališča. Pri sežigu smeti se ozračje sproščajo strupi. Še huje, proizvaja se novi, še bolj nevarni strupi, kot je recimo dioksin. Dioksin je najbolj strupena snov človeškega izvora, kar jih pozna znanost. In sežigalne peči so glavni vir dioksina. Sežig sprošča veliko število težkih kovin, katerih strupenost se konstantno spreminja in jo je težko meriti. Ustvarja tudi pline, ki jih direktive sploh še ne omenjajo, kaj šele regulirajo. V juniju 2008 je združenje več kot 33.000 zdravnikov in drugih strokovnjakov na Evropski parlament naslovilo izjavo, v kateri izražajo skrb glede drobnih delcev, ki jih proizvajajo sežigalnice in pomankanje ustrezne kontrole in ustreznih študij o vplivi tovrstnih emisij. Gradnja in vzdrževanje objekta zahteva dolgoročno načrtovanje, saj se vložek vrne šele na dolgi rok. Življenjska doba sežigalnice je običajno 25 do 30 let. Prebivalstvo odklanja to tehnologijo. Gre za tako imenovani fenomen Not in my backyard. Vrednost zemlje, ki je v bližini sežigalnice, se v povprečju zniža za 10%. Preventiva nastajanja odpadkov, minimalizacija odpadkov, ponovna uporaba in recikliranje so vse postopki, ki bi jih po hierarhiji morali maksimalno uporabiti in izrabiti pred gradnjo sežigalnic. Podporniki logike brez odpadkov smatrajo sežigalnice in druge podobne tehnologije za predelavo odpadkov kot oviro za recikliranje in ločevanje odpadkov. Sežiganje odpadkov je kontroverzna rešitev, ker s tem uničujemo naravne vire in spodbujamo potrošnjo. Sežigalnice so tuje ko okolju. So velike industrijske naprave za uničevanje virov, ki nam jih vse bolj primankuje. Odpadki niso problem, temveč priložnost za preoblikovanje industrije ter spreminjanje vedenjskih in potrošniških navad. Odkar v Evropski uniji velja odgovornost proizvajalca za nastajanje odpadkov, je marsikatera zobna pasta ostala brez kartonaste škatlice, proizvajalci pijače pa so začeli pločevinke in plastenke ovijati v tanjše plastične folije. Znižali so stroške, spremenili potratno porabo materialov in postali okolju bolj prijazni. Vendar to ni dovolj.
Odnos do okolja naj začnu proizvajalci kazati že z načrtovanjem izdelkov in pri izbiri materialov. Šele na to bo zares mogoče govoriti o zmanjševanju količin odpadkov. Izdelke bi morali oblikovati tako, da jih lahko recikliramo. Dokaz, da ni tako, so embalaže za mleko ali sokove. Narejene so iz več materialov, ki jih posamezno res lahko recikliramo. Težava pa je v tem, da teh materialov skoraj nihče ne zna ločiti. Evropske direktive pravijo, da morajo evropske države do leta 2012 več odpadkov reciklirati in manj sežigati. V Sloveniji bi tako morali reciklirati vsaj polovico odpadkov, a jih ne. Šele ko bi s ponovno uporabo ali ustrezno predelavo zmanjšali količino odpadkov, bi nastopil pravi čas, da se vprašamo, ali sežigalnice sploh potrebujemo. Razvojna prioriteta države je konkurenčno gospodarstvo in višja gospodarska rast. Cilj Slovenije je, da bi v 10 letih povečali bruto družbeni proizvod za 4 ali 6% na letni ravni in tako dosegli povprečje EU, je past. Gospodarsko smo uspešnejši na račun neučinkovite rabe energije in virov. Ekološki ali socialni argumenti doslej še niso prevladali nad ekonomskimi izračuni. Zero waste gibanje je nastalo iz več 10-letnega truda lokalnih skupnosti po svetu, ki so nasprotovala odlagališčem in sežiganju odpadkov, ter spodbujala njihovo recikliranje in ponovno uporabo. Vodilo gibanja pravi, da odpadki niso nekaj naravnega. Z ustreznim preoblikovanjem izdelkov in ustreznim ravnanjem z njimi lahko postanemo družba brez odpadkov. Čeprav Zero Waste vizija priznava izreden pomen recikliranju, pa prav tako priznava njegove omejitve. Lokalne skupnosti ne morejo same reševati problema smeti in tudi ne morejo biti odgovorne za čiščenje nesnage, ki jo ustvarja neodgovorna industrija. Zero Waste zahteva spremenjen način razmišljanja. Naša naloga ni iskati poti, kako se znebiti odpadkov, naša naloga je zagotoviti trajnostni način uporabe materialov že na samem začetku proizvodnih procesov. Ko lokalne skupnosti naletijo na materiale ali izdelke, ki jih ne morejo ponovno uporabiti, reciklirati ali kompostirati, morajo imeti pravico zahtevati od proizvajalcev, da jih pač preprosto nehajo proizvajati. Tako Zero Waste povezuje odgovornost lokalnih skupnosti in odgovornost proizvajalcev. Sedanji industrijski sistemi delujejo v enosmernem toku, od pridobivanja materialov iz naravnih virov do odlagališča ali sežigalnice. Pridobivanje surovin iz narave, predelava, transport in uničevanje virov materialov v odpadkih s sežiganjem ali odlaganjem so glavni vzroki za degradacijo okolja in globalno segrevanje. Zato moramo preoblikovati ta enosmerni tok krožnega, v zaključeno zanko recikliranja in ponovno uporabo odvrženih materialov in zagotoviti njihovo vračanje v proizvodne sisteme. Narava ne pozna odpadkov. Odpadke smo iznašli ljudje. Naša naloga, tako družbe kot industrije, je vzpostaviti kroženje materialov in njihovo ponovno uporabo. Preden prihodnost dokončno zapišemo slabi snovni izrabi, ki jo predstavljajo sežigalnice, dajmo končno optimalno priložnost alternativam. The, that's all, folks.